uno tipično hrvaško kavo, totalno zažgano in jaz z Urbanom tudi pogoltan nisva mogla. Lahko rečem, sem se v teh parih dneh že kar fajn v gnezdu. Večino stvari sem že preselil, ene parih še moram. Dobil sem tudi kar nekaj dela že, tako sem začel delati v parih dneh, kar je super. Delil sem, editil sem ene videe pozno v noč zadnje dva dni, tako da sem dan spet spal neke 3-4 ure. Ne bom več tega omenil, ker je to pač moja stvar. Hotel sem tam reči, da če bom zgledal v naslednjih vlogih skurjen, je to ponovadi zato. Nimam jaz cajta spati. Ampak danes to ne bi smeli niti toliko vplivati, zato ker nas čaka kar dolga vožnja na Hrvaško. Jaz bom spet snemil. A ja, ura je, mislim, vstal sem ob nehumanih 6, zdaj pa že nekaj do 7. In mislim, da si zaslužam svojo prvo. Pečem uvržen. Kot uprežna mula. Prst me še vedno boli, tako da še malo šepam. Kar nekaj, no. Takole. Zdaj grem pa dol, kaj me spet pobere sotlar. Pa se šprpel, da te nam skozi. Dej mirno. Ne, vtiči ta jajca, ne. V glavnem, zdaj gremo spet na koncert Maje Berović. To, če pritisna, se pogasne, ali kaj? Kaj pa je drugač v bistvu ta koncert od beograjskega? Mečken manjši je. Manjši? Ni tok rekvizitov, manjša plesna zasedba je. 6 nas je, na mes 10. Ne? Sport? Deva sport proba. Ide, pa ka Ferrari, ali kaj to? Turistično, ne? Tole mava mi dva rada, kada bi niti prospiti igra. Sedaj pa pobereva še Tajdo in Rozi. Čau! Pa trobla, ne? Ega Urban, nova zurka, ho? Zdravlje, no. Čikci, kavice, ruštan. Smo pa že skoro v Splitu. A, dej mi. Čak, tam ga dej, no. Samo. No, samo si že letel. Ti, poglej, kako imamo lepo, no. A ne? Danem jaz, da bi se šli kopat, moramo pa plesat. A smo mi prišli v Split na sonce, ne v temo. No. A več. Ti, kako diši noc? Ja, super, no. Shotgun. Ja, jaz sem tudi tukaj, shotgun. Vidi, kako je so para. A dej nik. Kršipce, zaradi sploh ne vidim. Dobro, da imam kopalke. Ja, jaz jih pa nimam. Kavo imajo, to mi je že všeč. 120. A se za kaj naučilo iz tega ali neč? Ne. Dobro jutro. Joj, Urban. Danes je pa naš dan, ne? Mislim, tvoj. Seveda, D-Day. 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 Si se dobro naspal. Semi. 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 Malo te izkuštral. Ja, nisem vedel, da znaš igrati takole halbo odpreti pa to. Pa hoš pa zdaj ole obrem zanimljiv, ali kaj? Po moje lažje, če okolo obrneš un štofelc, no? Na už sep nazaj v glavo zljivo. Ne, a ni glih to fora. Zakaj ga okolo obrne? No, dobro, dej. Tom poliv zdaj. Sej ni važno. Sej ni važno. A mi još držu to, ali ne boš? Daš, odhočeš. Kaj pa to zljivajo, na vitrece, pa? Tu noč ne diha, vizne. Če bi pol mem bol pa zraven.
Sotlar nas je pelil na en doručak, kjer so imeli uno tipično hrvaško kavo, totalno zažgano in jaz z Urbanom tudi pogoltan nisva mogla. Ogabno. Zdaj gremo kle na pumpo kupat en kafetek, da bomo doma malo to čmarili. V bistvu jaz danes špilam Tatjano, imamo kle le tako le fino, boševo mašino. Lušten, kaj narediš? Zdaj pa tako, kdo bo kavo roke gor? Dejmo kavico! Ne, ne do vrha? Ne. Urban? Seveda. Ej, res mi tresno, ko je to? Kavico smo spil, zdaj gremo pa na generalko. Ajde. Ti v vezi, nečeš, ko češ, malo, no, počak, da prijemam. Zdaj, a veš, jaz njega moram skozi zasledovati pa snemati, pa dam njemu kamero, pa vse je v kontra. Veš, jaz sem plačan za to, da jih spremljam, da se imam lušten, fajn sem nafutran. Kaj bomo zdaj? Zdaj generalka sledi, ne? Generalka dve uri. Malo jih bom posnel, malo za odrje, predvsem naredil malo kontenta, da bo pol spemo po Instagramu. Un ta prv kolešček, ne, un bližji z mikrofonu. Ta drug kolešček. Da pol on lahko spema to po Instagramu, 12 postov na dan pa to. Tako, gremo. Prav vesel sem, da si z nami, veš. Pa, pa, 7, 8. Tam prepharemo, pa greš. Aha. A jaz sem Maja, ne? Ona zraven tebe. Maja, sem mogel biti tle. A ja, sorry. In že greva, opa, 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 opa. Kam moram, ne vem. Kam češ? Tako. Opet čekamo. Znaš kako sam ja već rekao. Dobrodošli na Balkan. Ja sam. E, Donja. Da ne bo kdo liste strgo, slučajno. Njen spored za, za cel koncert. Take stvari so ful boljše, kot prejšnji koncerti. Tako, pustimo naš mood trenuten, kar kol je, pa to, kar te pripele do nečesa, ampak tako, kar je realnost, okolice je ful jač, vse. Vse je ful probor, organizator je cool, vse. Temu se pa reče nivo, veš, da se čist do odra pripeljaš z meco. Evo, prišel je večer. Koncert. Ste kaj živčne ali noč, ali kaj? Čist noč. Ne, čisto mirne, jaz to ne moram verjeti. Čisti jebi vetri. Ampak smo full excited, no. Ok, ni videti. Dobili smo te akreditacije in gremo noter. Čo sa ria, v rukama tvojim oči bi smo pila, v susene tvojih otrok, tu in za njega hrani, za maš na ne. Končna pumpa, toliko me je nalulo, da imam že kar slano. Kaj je, punce, smo se kaj naspale? Ne še. Jaz sem vse malo. Koliko ste spale danes? A po noč? Po noč. Ne, jaz sem 4. 4? Koliko si spal? Tudi 4. Jaz sem kol ne spim, stari. Se pa zakaj? Zato se to vedno tako razumete. Ja.